Ko testiramo svoje produkte, virtualno ali v dejanskem okolju, preizkušamo številne različice dizajna, ter ocenjujemo, kako dolgo bodo zdržale in odkrivamo, kje in kdaj se bo pojavila napaka. To ni preprosta naloga. Ko preučujemo različne scenarije, je lahko zbiranje podatkov in njihova razlaga zastrašujoča in porabi veliko časa. To velja sploh v primerih, ko je dizajn ločen od orodij za analizo ali pa je povezava omejena. Ampak obstaja boljši način. 3D Experience platforma ponuja zbirko najboljših aplikacij za simulacijo zgrajenih na vodilnih tehnologijah, ključno z Abacus in FE-Safe. Te aplikacije se povežejo brezhibno s SolidWorksom. Analitik Janez dela na nemo podmornici, da zagotovi varnost in skladnost s certifikati. Ko pride do predelka za baterije, mora opraviti nekaj nalog. Na globini 100 metrov je ključno, da ohišje baterij zdrži še večji tlak, kot je na tej globini, da se zagotovi varnost. Hkrati pa mora upoštevati tudi težo in ceno. Janez upošteva debelino jekla in ojačitev, ter definira povezane dimenzije kot parametre, ki se bodo optimirali. Shrani posodobljen model na platformo in zažene Model Assembly Design aplikacijo, da lahko prične s simulacijo. Najprej si ustvari mrežo. Avtomatski način zazna tanke komponente modela in ustvari vmesne površine za površinske mrežne modele v enem samem ukazu. Nato Janez naredi strukturni scenarij, kjer definira obremenitve in robne pogoje z namenom, da bi simuliral največjo globino. V prvem pogledu rezultatov je očitno, da je struktura predizajnirana. Janez zažene Parametric Design Study aplikacijo. Izbere parametre in spremenljivke, ki ga zanimajo, in pusti, da računalnik naredi preostalo. Ko je analiza končana, lahko Janez enostavno interpretira in primerja rezultate različnih variacij. Najboljši dizajn je celo označen. Z enim klikom se ustvari nov model in analiza na osnovi optimalnih parametrov. Tako si lahko Janez pobliže ogleda to verzijo. A imaš dodatne naloge, ki jih mora prej opraviti? Dvig tlaka na ohišju baterije se pojavi večkrat skozi življenje Nemota. Scenarij, ki se lahko ravno tako ponavlja, je vpliv drsnega pritiska med skladiščenjem. Za simulacijo letega Janez ustvari eksplicitno dinamično analizo, da bi natančno ujel hitro spremljajoče se napetosti. Kako točno pride do kontakta ohišja s tlemi? Janez to prepusti programu z enim samim zmogljivim splošnim kontaktom. Za najboljši izkoristek časa reševanja Janez izbere možnost reševanja simulacije na oblaku, da uporabi napredno oblačno računalniško zmogljivost. Janez lahko celo ugasne računalnik medtem, ko se simulacija izvaja. Napetostne vrednosti so v pričakovanem območju. Ampak koliko časa bo lahko Nemo zdržal tako močan tlak in zaporedne drsne pritiske? Za odgovor na to vprašanje Janez izvede analizo utrujanja materiala. Definira obremenitev, ki vsebuje oba dogodka. Za eksplicitne dinamične rezultate vključi vse časovne trenutke za upoštevan nihanj v dizajnu. Janez v kalkulacijo vključi tudi vse deformacije in napetosti, da poveča točnost rezultatov. Pri tako visoko kot nizkocikličnem preračunu utrujenosti. Obe obremenitvi sta del obremenitvene zgodovine, vendar sta dva ločena dogodka. Janez izklopi sočasno dogajanje med dogodki in nazadnje definira površinsko obdelavo in požene simulacijo. Do rezultatov lahko dostopajo tudi drugi udeleženci preko spletnega brskalnika, ne samo Janez. Tako lahko vsi dobijo takoj najnovejše informacije. Janezova zadnja naloga je, da določi, kje in kdaj pride do porušitve, če gre Nemo pregloboko.
uporabi enako analizo kot v prvem scenariju in definira risk korak za preračun uklona, ki gre dlje kot tipična analiza uklona. Ta analiza je primerna za nestabilne in za nelinearne porušitvene strukture. Takšna analiza tudi ne zahteva nastavitev bolj kompleksne dinamične analize. Pregled rezultatov je enostaven. Janezu se izriše faktor obremenitve in vizualni model, na katerem so vidno območja, na katerih bo prišlo najprej do porušitve. Z uporabo 3D Experience platforme za raziskovanje številnih možnih oblik modela, za ocenitev vzdržljivosti in razumevanje kritičnih obremenitev bodo lahko Janez in njegova ekipa spremljali pomembne odločitve za zagotovitev varnosti.